Danes bomo govorili o neki zelo lepi in primerni knjigi za vsako nosečnico, pa tudi za bodočega očeta. Gre za porodni vodnik z enim lepim naslovom Modrost rojevanja. Napisala ga je najbolj znana babica na svetu, Ina May Gaskin. Kaj sporoča? Če bi hoteli povzetek povzetka, bi lahko rekli, žensko telo je čudovito in ustrezno oblikovano za porod. In pri tem misli na sodobne ženske, ne samo na tiste ženske nekoč davno. V tem priročniku povezuje starodavno babiško modrost z najsodobnejšimi znanstvenimi spoznanji. In pravi nekako takole, kaj se dogaja med porodom? In začenja s svojimi pripovedmi razkrivati modrost ženskega telesa. In potem nam razlaga o tem, kakšne praktične pripomočke in postopke lahko žensko uporabijo med porodom, da porod gladko in tekoče steče. In govori tudi o tem, kako si ustvariti možnosti za naravni porod, ne glede na to, v kakšnem okolju rodite. In govori tudi o tem, kaj lahko pričakujete, ko se soočate z intenzivnimi porodnimi občutki. Ženske je pogosto strah, kaj bodo storile s porodnimi, kako se bodo soočale s porodnimi bolečinami. In Ina May Gaskin pravi takole, kar prebrala bom njene besede. Ona pravi, dopustite, da to naredi vaša mala opica. In pravi takole, recimo, da bi radi na svet, ki vam bo pomagal pri porodu, kjerkoli že boste. Moj najkrajši odgovor je, dopustite, da to naredi vaša mala opica. Dopustiti opici v vas, da deluje v eni povedi pomeni tole. Ne pustite, da vaš preveč aktivni um, da se vmešava v starodavno modrost vašega telesa. In da bi vam pokazala, kaj to pomeni, pravi, kaj bi storile opice. Opice se ne obremenjujejo z mislimi, kaj si drugi mislijo o vas. Morda nekaj besed o sami avtorici. Zakaj je postala najbolj znana babica na svetu? Svoje prve porodne izkušnje kot pomočnica pri porodu je pridobivala brez posebnega babiškega znanja in se šele kasneje usposabljala za porodno babico. Ne glede na to, pa so rezultati babiškega centra, pri katerem so sodelovale tudi druge babice na farmi, tako dobri, tako celo odlični, da so lahko vzor številnim porodnim okoljem po svetu. In to, da je lahko z enim sočutnim, natančnim opazovanjem porodnega dogajanja in tega, kar ženske pri porodu potrebujejo in ustreznim odzivom na to, dosegla take rezultate, je dokaz, da danes porod lahko zelo lepo steče, če so le okoliščine poroda, kar se da podporne vsaki posamezni ženski. In Ina May pravi, kaj ženske rabijo pri porodu. Nekatere želijo piti in kaj prigrizant. Večina lažje rodiče lahko menja porodne položaje in če se lahko giba med porodom. Večina potrebuje mir in kar se da malo vmešavanja, hkrati pa strokovno spremljanje, s katerim babice prepoznavajo, da mora biti otrok ali mama pa potrebujeta kakšne postopke in posege. Torej, prebiranjem prve polovice njene publikacije se boste lahko navdihovale pri drugih ženskah, kajti našteti predstavljene so številne porodne izkušnje najrazličnejših žensk. Drugi del pa na izjemno duhovit in hkrati sodoben način, utemeljen na znanstvenih spoznanjih, prikazuje posamezne postopke in posege med porodom, govori, kdaj so kakšni nujni in potrebni, kdaj bi bilo pa nekatere dobro opustiti in se tako približati lepoti poroda.